Pozdravljeni. Primož, nam zaupate, kje se nahaja vaš čudovit vrt, kjer imamo kar nekaj lepih vrtnih skulptur? Moj vrt je v Najnih goricah, bliz proge in tudi bliz enega največjih, najlepših vrtov pri Zahosniku. Hvala. No, če se sprehodimo malo po samem vrtu, pa med samimi skulpturami, v roki držite trubento. Ste tudi strastni ljubitelj Erosa, Ramazzottija, če se ne motim. Ja, Ramazzotti je sigurno prva italijanska zvezda za me. In seveda potem glasbila, jaz sem tudi Eros je dober kitarist, tole je pa čist tako nastal, tole je ena odrabljena brusilka za beton, vodovodna kolena, pihalnik, tri tipke in pa držav in to je nastala trubenta tako za pol ure, bi rekel. Super. Če pogledamo trenutno po vrtu, je največja skulptura metulj. Koliko časa ste porabili za tako izdelavo? Metulj, jaz bi rekel, ene tri dni je kar dela z njem. Kaj pa velika okrogla skulptura? Ta me je presenetila, da ima veliko krogel. Kako ste jo izdelali? Začel sem tako, da je v prvo vrsto sem jih postavil 18, vsako vrsto naslednjo po eno manj. In tako je skupek 171. Najprej sem rekel, oziroma, ko sem si zastavil ta projekt, to ne bo, to bo enostaven, na konce pa sem videl, da je mi to teralj celih 19 dni dela. Super. No, če pogledamo enostavno po vrtu, vidimo še kar nekaj skulptur. Nam lahko predstavite oziroma poveste vsaki na kratko po nekaj? Ja, največ je siguren krogel. Imam tri premere, 70, 30 pa 10 cm. Potem so pa živalske vrste, glasbila, da bi rekel, ploščato železo tudi, ki so mački, psi, sam silhuete pravzaprav. Tamle en bik tudi, rib je tudi en kup, tako da živali, glasbila, krogle. Se pravi, iščete motive v naravi, nam zaupate, pred koliko leti ste pričeli in kaj je bil vaš prvi izdelek? Začel sem leta 2001, bila je pa riba, ki sem jo videl pri mojemu soimenjaku, umetniku Primožu Puglu. On me je navdušil s temi kreacijami. Super. Nam poveste še, kaj je tisti ključni izziv za prihodnost? Med pogovorom, pred snemanjem ste omenili, da boste naredili veliko vespo. Ja, original vespo oziroma imitirano z leta 60 sem si jo zamislil z hrastovim sedežem pa hrastovimi ročkami. Ostalo bo pa vse iz železa. Imam namen narediti glavo nosoroga, potem kontrabas, ki bo igral tudi. Pa še eno, dele, ne vem, marsike. Se pravi, po fotografijah sodeč, ker klavirja trenutno ni tukaj, pa je bil klavir pravzaprav vaša največja stvaritev, ki je našel prostor v enem od slovenskih vrtov, če se ne motim. Ja, klavir sem delal 10 dni, res celih, no, od jutra do sutra, se reče. Predstavljajo res največ dela in je, ko sediš za njem, ko bi sedel v enem pošastnem dobrem avtu. Super. Jaz vam želim še veliko dobrih vrtnih kreacij, obilo skulptur, ki bodo krasile vaš vrt in verjame še kakšnega druge po Sloveniji in tudi tujini, kajti dober glas se širi v deveto vas in naj tako tudi ostane. Hvala, ker ste nas danes gostili. Malenkost, hvala, čau. Un altro te. Posso dare anche l'anima, c'è una strada in cielo che fa il giro e poi ritorna qua. Guardo negli occhi come aspetti.